danes popolnoma brez kakšnega koli dvoma lahko povem, ja, mi živimo v patriarhatu. Ker patriarhat, ki omogoča ženskam izjemno malo prostora, ampak vsaj nekaj prostora svobode na obrobju, popolnoma izgine, ko gre za vojno. Patriarhat je za moške prostor tudi vojne. Jaz mislim, da je v tem ženskem svetu premalo Antigon. Premalo je Antigon, preveč je njenih sester. Zgodovinsko je feminizem na Balkanu neposredna, pa tudi v centralni Evropi pravzaprav, neposredna posledica razpada patriarhalnega, ruralnega patriarhata. Res je, da na začetku je feminizem s to svojo partikularno govorico šele lahko artikuliral svoje zahteve, ne, svoj boj. V resnici je feminizem sam hitro ugotovil, da rabi partnerja, ne, da mora biti na drugi strani nek moški diskurs, ki bo dejansko sledil tem spremembam družbenim, da rečem. Recimo v francoski revoluciji je bil upisana volilna ženska pravica. Na začetku revolucije so revolucionari pod vplivom Olympe de Gouges, to je bila ena feministka, zahtevali volilno pravico za ženske. Takoj, ko je revolucija zmagala, so fantje rekli, joj, ampak mogoče ne čist še zdaj, bomo mal kasnej. In ta mal kasnej, dokler seveda ni začelo ta boj med kontrarevolucijo in revolucijo, na koncu so jo glavo odsekali. V vsaki revoluciji ženske povabijo, da sodelujejo, da pač na svojem hrbtu prenesejo kar nekaj bremena revolucije ali pa vojne in potem po vojni pa seveda jih vržejo nazaj v patriarhalne okvire. Za nazaj je enkrat povedala feministka in sociologinja dr. Vlasta Jalovšič, da je feminizem seveda prinesel ogromno slabega v našo družbo, ker je seveda opozoril na stvari, o katerih se prej ni govorilo, še zlasti v socializmu ne, ker je pač nekako bila zapovedana ta enakost, enakopravnost med spoloma. Emancipatorična gibanja niso nikoli enosmerna, nažalost. Ne? Potem, ko smo verjeli po drugi vojni, da je to premica naravnost v enakost, se je pokazalo, da v bistvu vsaka družbena sprememba lahko prav naredi res radikalen obrat nazaj. Po jugoslovanski vojni se povsod zgodila, bi rekli, repristinacija patriarhata, povratek v patriarhalna pravila, za katere je bila pripravljena tudi zelo primitivna naracija, ki jo danes še zmeraj poslušamo, o tradicionalni zakonski zvezi, o tradicionalnih spolnih vlogah. V bistvu je velik korak nazaj se zgodila na ideološkem polju. Ne? In to se je v Sloveniji grozljivo zgodilo po 91. Kako so se te najbolj reakcionarne politične sile povezale z najbolj klerikalnim možnim, res najbolj nagnusnim klerikalnim svetom in skupaj zauzele, mislim, ideološko polje, kulturno polje in politično polje. In od takrat naprej se je začelo, ne, sej tiste prvi poziv, da se ukine abortus, je bil kar kmalo po osamosvojitvi in nas nekako ni streznilo, da so v bistvu demontirali, da so skušali demontirati in veliko teh v bistvu inštitucij, ki so varovale položaj žensk, so demontirali in še več jih so, seveda jih skušajo. Ne. Problem s patriarhatom je, da to sploh ni sistem ali pa nekakšen kodeks tekstov. To je brikolaž, to je improvizacija. Patriarhat se prilagaja vsaki možni politiki, vsaki možni ideologiji. Lepo živi s komunizmom, lepo živi s monarhijo. To je pa res nek kameleon, ki preživi vse.